Ampak si dobil občutek, kako občutljiv mora biti. Jaz se moramo imeti tako letala, ki je najprej izvitev. Ne, da očutek. A lup naredim? Ja, pa dobi, da ga jaz trebam. Ajde, to ni bil lup. Kaj bi ga ujel spet? Ja. Dar, ga imam niži pa... Ajde pa bom, ne tam mogli, mi piš, kaj čudim bom travni, jaz naravno, skoraj ga tako pripelo, da vidimo, kdaj bi zgubil, si znal. Če je en kilometar, kako se pravijo, da je. Oh, manj kot meter.